krojaček Hlaček se je naučil nekaj od pradeda, nekaj od deda in nekaj od očeta. A vseeno je bil Hlaček čisto drugačen krojaček. Ljudje zdaj tako kupujejo obleke kar v trgovini, si misli Hlaček. Lahko sem drugačen krojaček. In res ga ni bilo takega. Krojaček Hlaček je čistil veliko šivanko, ko sta mimo delavnice prišla Tinko in njegova mama. Dobar dan, kam pa kam? O, krojaček Hlaček, brez strehe sva. Sosed Martin je obljubil, da naj jo bo vzel k sebi. Toda pozabil je na obljubo. Zebe naju in mokra sva. V moji delavnici je prostora komaj za suho šivanko, za sukanec in gumbe. Jaz pa spim v naprstniku. Toda, če želita... O, hvala, krojaček. Prosila bova še župana. Mogoče bo našel streho za naju. Želim vama veliko sreče. Hvala. In nasvidenje. Nasvidenje. Baru. Prešteval je gumbe, velike, male, z eno luknico, z dvema, s tremi, štirimi. Ni še vseh preštev, ko sta se vrnila Tinko in mama. No, kako je bilo? Župan je pil črno kavo in nama rekel, naj počakava do spomladi. Toda, kam naj greva čez zimo? Borko, Bine, Breda! Že gremo! Če pije župan črno kavo, pa mi zgradimo hišo za Tinka in njegovo mamo. Velja? Ja, seveda! Velja! Tako je zrasla hiša iz gumbov. Nihče ni imel toliko gumbov kot krojaček Hlaček. Z velikimi gumbi so se zidali velike stene, male gumbe so porabili za manjše stene. Položili so jih kot opeko na streho. Hlaček je sešil tudi okenske zavese in odeje za posteljo. Vsi so bili veseli, najbolj sta bila srečna Tinko in mama. Zdaj sta imela streho za dež in mraz. Krojaček Hlaček se je odpravil na potovanje. Postavil je na cesto velik gumb, ga nekajkrat zasukal, da se je začel vrteti, nato pa skočil nanj in se odpeljal. Prehiteval je avtomobile, kolesarje in celo pešce. Ob cesti je zagledal žalostnega dečka, dal je znamenje z levim ušesom in zapeljal na kraj ceste. Gumb je naslonil na cestno svetilko. Kdo si? Zakaj si žalosten? Vrvohodec sem, najmlajši, a nimam vrvi in ne morem nastopiti. Si zapravil vrv? Saj nisem zapravil. Vzeli so mi jo in naredili iz nje vrvi za perilo, vrvi za teličke in vrvi se za kuške. A, to je pa huda reč. Tako sem nesrečen. Čakaj, lahko ti pomagam. Tu imam dolg sukanec, ki ga vedno nosim pri sebi. Napel ti bom novo vrv, spet boš lahko nastopil. Po tem sukancu se bo lahko sprehajal samo komar. Kaj pa misliš? To je najmočnejši sukanec. Z njim je šival že moj pra-pra-pradet. Krojaček, kar sam najprej poskusi. Če boš ostal živ, bom nastopil tudi jaz. Krojaček Hlaček je napel nit čez ulico od ene visoke hiše do druge. Splezal je na visoko streho ter stopil na nit. Ljudje so zaploskali. Ker pa krojaček Hlaček ni bil vajen ploskanja, se je zmedel in omahnil na ulico. Ljudje so si zakrili oči z rokami. Krojaček Hlaček pa je priletel na tovornjak, ki je vozil slamo. Nekajkrat je kot žoga poletel v zrak, nato pa je veselo pomahal ljudem in se po niti spustil na tla. Kdaj se je ojunačil vrvohodec? Najmlajši.
se povzpel na streho in stopil na nit. Kako lepo se je sprehajal sem in tja po niti, visoko nad ulico. Ljudje so strmeli in mu ploskali. Vrvohodec je bil najbolj srečen na najvišji vrvi. Krojaček Hlaček pa se je vrnil k svojemu gumbu, ga zavrtel, sedel nanj ter se odpeljal dalje. Ko se je še enkrat ozrl k srečnemu vrvohodcu, je zavozil na žebel. A nič hudega za krojačka Hlačka. Samo njegov gumb je imel zdaj eno luknjico več. Krojaček Hlaček je privezal na dolgo nit papirnatega zmaja in ga spuščal proti soncu. Borko, Bine in Breda so tekali za njim. Tedaj se je pripravljal mimo mož z velikim novim avtom. Z vso hitrostjo je vozil po sredi ceste, da so ljudje bežali pred njim na strehe hiš. Krojaček Hlaček je zadnji hip ušel s pločnika na cestno svetilko. Mož v velikem avtu je ustavil in izstopil. Hej! Ja, ja, kaj pa počneš na svetilki? A hruške obiraš? Kje pa? Gledat sem šel, koliko je ura. Kaj boš? Jaz sej svetilka, ni ura. Pa je. A vidiš kazalce samo, če splezaš sem gor. A, da, pogledal bom, če je res. No. Si me potegnil. Ej, Hlaček, avta pa le nimaš. Imam ga. Tako velikega in lepega, kot je žene. Moj avto res ni lep, a je najhitrejši. Najhitrejši, No, pa preizkusiva. No, pa preizkusiva. Borko, Bine, Breda, pomagajte mi brž. Krojaček Hlaček je privlekel stari otroški voziček. Namesto koles je nam pritrdil štiri velike gumbe, nato pa še enega nekoliko manjšega za volan. Z nitjo in šivanko je ena, dve pošil strgano platno in že je skočil v svoj avto. Ko ga je mož videl v čudnem vozičku, se je tako smejal, da se je njegov svetli avto kar tresel. Naprej! Kdo bo prvi? Na vso moč je pritisnil na plin in zdrvel po cesti. Ljudje so se poskrili in samo z nosovi kukali skozi okno. Krojaček Hlaček pa je privezal na svoj avto zmaja. Veter je z vso močjo pihnil zmaja, zmaj pa je potegnil krojačkov avto. Kmalu je krojaček Hlaček dohitel svetli avto, a že ga tudi prehitel in prispel prvi na cilj. Bila je zima in snega do streh. Ptice so se stiskale v ptičjih hišicah, kužek je dremal v topli utici. Samo sneženi možje so srečni stali po dvoriščih. Bil je njihov najlepši čas. Ojoj, pomagajte, naš nejček se je zgubil, nikjer ga ni. Ne skrbite, našli ga bomo, sej ni gumb. Bojim se.
Kaj, če pade v globoko jamo, če ga povozi snežni pluk? Pomagal vam bom. Samo gumb še poiščem. Drži se ga dolga nit. Ljudje so že tekali na vse strani, po ozkih zasneženih poteh, odmetavali so sneg. Nenček, kje si? Pripeljali so se miličniki in se razporedili v več vrst. Nenček! Sabo so imeli izurjene pse, ki najdejo še stopinje sneženih mož. Oglasile so se tudi gasilske sirene. Pripodil se je gasilski avto. Ker pa je vozil prehitro, se je prevrnil v sneg. Gasilci so zdaj v globokem snegu iskali izgubljeni gasilski avto. Prišli so lovci s kuški, prikazali so se planinci s sanmi in vrvmi in sploh vsi. Nečka pa nikjer. Njegova mama je bila zmerom bolj žalostna. Oh, nikoli več ga ne bom videla. Zdaj moram pa zares pomagati. Samo svoj gumb moram še prej najti, drugače mi bojo padle hlače na pete. Z eno roko je prijel za hlače in z drugo za nit. Pomikal se je zmerom dalje, niti pa ni hotelo biti konec. Moral je naprej in naprej. Tako je zlezel čez zasneženo streho, mimo toplega dimnika, skočil na tla v sneg, se pognal mimo stare zasnežene lokomotive skozi tri hiše iz snega, nato pa dvakrat čez cesto, kjer bi ga bil skoraj povozil snežni pluk, nazadnje pa še mimo šestih sneženih mož. Vsakega je prijazno pozdravil in pogledal, če imajo vse gumbe na trebuhu. Ko je prispel do sedmega moža, je bilo niti konec. Njegov gumb pa je stiskal v roki Nejček. Tu je naš Nejček! Našel sem ga! Nesel sem gumb sedmemu sneženemu možu. Poglej, manjkal mu je! Pritrdila bova sedmemu sneženemu možu gumb na debeli trebuh. Tako. Sedaj pa pojdiva, Nejček. Mama te že težko čaka. Hlaček je prijel z eno roko Nejčka, z drugo pa svoje hlače. Doma bo poiskal drug gumb. Igramo pismo me goljufate. Ni res? Ni res, au, ni res. Au, Šivanko sem se zbodil v peto. Au. Pa je res. Preda najbolj goljufa. Kar naprej skače čez črto. Jaz? Pine skače, če hočeš vedeti. Molči, ti si še čevljo ne znaš zavezati. Ti pa smrčiš, da veš. Tvoja teta smrči. Ti si že trikrat čuli stav kotu, jaz pa še nikoli. Ti pa imaš zajče uhe. Nehajte, nehajte. Mi imamo pa večji vrt kot vi. Zraste nam toliko solate, da jo lahko še prodajamo. Saj vem, gnilo prodajate. Mi imamo pa tri dimnike na strehi, da veš. Kaj boš, kadi pa se zmeram samo iz enega. Poslušajte, tako lepo smo se igrali. Nikoli več se ne bomo. Nikoli več. In tako so se razšli. Krojaček Hlaček je žalosten obsedel sam. Bil je sam tudi drugi dan. Tretji dan pa ni mogel več vzdržati. In nečesa se je domislil. Vzel je dolgo nit, jo povezal na škatlo od kreme za čevlje in jo odnesel Borku. Nato je nit napeljal še do Bineta in do Brede. Vsi so bili veseli krojačkovega telefona, kajti tudi njim je že bilo dolg čas in pusto. Napeljal sem vam telefon! Brezplačno! Pogovarjajmo se, jaz sem Evropa! Dobro, jaz sem Afrika! In jaz sem Azija! In
vikend. Dolgo so se pogovarjali po krojačkovem telefonu in se naposled domenili, da se bodo spet srečali in začeli igrati novo pismo. Krojaček, hlaček, to je strašno. Vsak dan sem borko. Naveličal sem se. Kaj bi pa rad bil? Rad bi bil še malo pajac. Pajac? Kakor želiš. Krojaček Hlaček je potegnil nit, zasukal šivanko, sik, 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 poiskal gumbe, hitel sem in tja s škarjami, švrk, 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 švrk. Trgal je nit, trk, trk, trk. In kmalu je bila obleka za pajaca narejena. Borko je zlezel vanjo. Vesel se je ogledoval od vseh strani. Komaj je prepoznal samega sebe, tako se je spremenil. Stekel je na cesto. Potem se je prikazal tudi Bine. Kaj ti je, Bine? Držiš se, kot bi bil zgubil vse gumbe. Saj mi ne moreš pomagati. Rad bi bil kapitan. Lahko ti pomagam, Bine. Samo malo se usedi tja na stol in ponavljaj mornarsko abecedo. Ta čas bo tvoja obleka sešita. In bilo je res tako. Krojaček Hlaček je zarezal belo blago, švrk, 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 pa zabadal iglo, sik, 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 da se je delal veter. Trk, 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 je trgal nit. In kapitan je bil narejen. Bine je bil presrečen. Le kapitanska kapa ti je nekoliko prevelika. Pazi, da ti je ne odnese burja. Grem do morja, tam me čaka ladja. Hlaček! Joj, kako mi je dolg čas. O, ko bi bila slavna plesavka s čudovito plesno obleko. Tako pa sem čisto navadna breda. Počakaj. Tudi tebi se šijem obleko, ki si jo želiš. Švrk, švrk, švrk so zahrustale škarje. Sik, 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 sik je sikala igla. Trk, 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 trk je trgal nit. 8, 9. In obleka je bila kot naročena. Breda se še zahvalila ni, že je odplesala. A ko so se zvečer vrnili vsak na svoj dom, jih domači sploh niso prepoznali. O, ti pa že nisi naš, ti si pajac. In ti nisi naš, si kapitan. In ti nisi naša, si plesavka. So govorile mame in pred nosom zapirale vrata. Drug za drugim so se vrnili k krojačku Hlačku in se spet preoblekli v Borka, Bineta in Bredo. Spravil bom obleke za pajaca, kapitana in plesavko v omaro. Ko vam bo spet dolgčas, pa pridite po nje. Bila ukradena velika sončna ura. Kaj? To je storo razbojnik Cincin. Pa še ne veste? V vele blagovnici klobuk so izginili vsi klobuki. Nihče drug jih ni vzel kot razbojnik Cincin. Kdo? Razbojnik Cincin? V mesti pekarni so prazne košare. Nekdo je ukradil sladke iz štruce. Pojedel jih je razbojnik Cincin. Ne bomo ga našli do konca dni. Le kam je skril veliko sončno uro? Joj, kam je vtaknil vse klobuke, ko ima le eno glavo? Kako je lahko pojedel vse štruce? Miličniki so pregledali vse košare, vse klobuke in vsako uro, a strašnega razbojnika Cincina niso odkrili.
Poskusil bom še jaz. Ja, kako boš ti, ko nismo mogli mi? Ja, poglejte mojo veliko šivanko. Taka je kot svetli meč. Levo, desno, švist, švist. To že ni razbojnik. Malo jo zbodeš z ostro iglo, pa že zamjavka. Le čakaj, razbojnik, cincin. Ti že pokažem. Levo švist, desno švist. Telefonski drog. Ta je trden. Ne za stoka za vsako figo. Švist, švist. O, moj svetli meč. Razbojnik, cincin, pa te imam. Udam se, no, slišiš, udam se. Zadev si me naravnost v največji žep. Poslušaj, kje je sončna ura? Ne vem, te pa nisem ukradel. Prisegam. Razbojniku cincinu so prerezali žepe. V njih so našli 311 klobukov in en klobuček. 177 celih štruc kruha in pol pojedene. 9 pralnih strojev in 3 škatle pralnega praška. 100 škatlic vžigalic, 9 ključev, enega preplašenega zajčka, 7 pip in bukvice za prvo pomoč. Prazne razbojnikove žepe je krojaček Hlaček lepo zašil. Niti zobotrebca si ne bo mogel več spraviti vanje. Okrog vratu pa mu je obesil zvonček. Zdaj ga bo slišal vsak že od daleč. Cin, cin, cin. Prav tedaj se je prikazalo sonce iz-za oblakov in zagledali so sončno uro. Bila je še vedno na starem mestu. Kdo si upa skozi gost? V gost živi bel strah. Ima belo glavo, bel trup in bele noge. Poje vse, kar je belega. V gozdu so globoke črne jame. V njih živi črn strah. Ima črne lase, črno obleko in črne oči. Poje vse, kar je črnega. Ah, nikoli ne bom šla skozi gost. Njem živi strah z dolgimi lasmi, z dolgo brado in rokami. Poje vse, kar je dolgega. Ne verjamem vam. Ne verjameš? Če bi šel skozi gost, bi že drugače govoril. Pa pojdem. Krojaček, Hlaček, nikar. Imam vse, kar potrebujem. Gumbe, šivanko in okrog pasu sukanec. Nasvidenje. Nikar, krojaček, nikar! V gozdu je dišalo po zelenih smrekah, po prijaznih gobah, zajci so si čistili dolge uhlje, veverice so štele lešnike, ptice so nagajale zvej. Pa je zagledal starega pajka, ki mu je veter raztrgal mrežo. Krojaček Hlaček je brž potegnil dolgo nit in šivanko ter pajku zašil raztrgano mrežo. Potem se je odpravil dalje. Strahovi! Strahovi, kje ste? Strahovi so danes pri zobozdravniku! Strahovi, kje ste? Gospodje, strahovi še zdaj čakajo v čakalnici pri zobozdravniku! Hlaček je zaslišal žalostno žvižganje kosa. Brž je videl, da mu je nekdo razdrl gnezdo. Krojaček je zasukal šivanko in 1, 2 popravil gnezdo. Kosu je pustil še nekaj svetlih gumbov za mladiče.
Sraka pa se je spustila v gnezdo in ukradla najsvetlejši gumb. Ko pa je krojaček stopil dalje, je bilo gozda že konec. Zagledal je Borka, Bineta in Bredo. Čakali so ga. Niso mogli verjeti, da ga še vidijo živega. Strahov danes ni bilo doma, so pri zobozdravniku. Gumbov ne prodajam. Jih samo podarim svojim prijateljem. Na trgu bi postavil stojnico z napisom prodajalna gumbov. Na, tu imaš nekaj gumbov. Velike, majhne. Tu so beli in črni, par deči, z dvema luknicama, s štirimi. Hvala, krojaček. Veliko bom zaslužil. Potem bom bogat. Lahko si bom kupil 7 sladoledov hkrati. Pozdravljen, krojaček. Zdravo, Bine. Mi prodaš sukanec? Ja, sukanca ne prodajam. Podarim ga dobrim prijateljem. Joj, koliko ga imaš. In to v vseh barvah. Na, vzemi te klopčiče. Toda, čemu ti bodo? Na trgu bom postavil stojnico z napisom prodajalna sukanca. Moram prodati več kot Borko. Postal bom še bogatejši. In kaj boš z denarjem? Kupil si bom najlepšo kavbojsko pistolo. Mudi se mi. Nasvidenje, krojaček. Adijo, Bine. Krojaček, Borko in Bine imata stojnici na trgu. Tudi jaz bi jo imela. Kaj bi pa ti prodajala, Breda? Gumbov ne moram, sukanca tudi ne, mogoče bi šivanke. Ja, krojaček, šivanke, daj mi jih nekaj. Šivank ne dajem, jih samo podarim svojim prijateljem. Hvala, krojaček, svidenje. Prinite k meni. Pri meni lahko kupite najboljše šivanke. Šivanke, ki šivajo same. Pridite k meni, imam najboljši sukanec. Vsi k meni, pri meni dobite najlepše gumbe. Še kralji nimajo tako lepih na svojih hlačah. Moj sukanec je močnejši kot vrv največje ladje. Šivanke, kupite šivanke. Gumbe, kupcev je bilo zmerom več. Trgovci so si polnili žepe z denarjem. Kmalu so bile stojnice prazne. Trgovci so si pa želeli, da bi prodali še več, še več. Kot eden so pritekli k krojačku hlačku. Prosim še, šivank. Krojaček, potrebujem gumbe. Daj mi jih, prosim. In meni sukanca, še sukanca. Jaz ne prodajam. Samo kdaj kaj podarim svojim prijateljem. Krojaček, mi vsi smo tvoji prijatelji. Bili ste prijatelji. Zdaj ste pa samo trgovci. Krojaček hlačak je žalosten odšel v svojo hišo. Bine, Borko in Breda so šli na vse strani, a nikjer niso več dobili takih gumbov, ne sukanca, in ne šivank, kot jim jih je podaril krojaček hlačak. Borko, kam pa kam s culo na rami? Odhaja. Poiskal si bom drugo mesto. Našo mesto je tako pusto. Vse hiše so enake. Timi nad strehami, enako dolgi in ravni. Ja, vse se da pomagati. Tudi jaz bi rada drugam. Na vsaki pasi ulici vidim napis Pazar, hud pes. Psa je mogoče pozdraviti. Dolg čas je brez dela. Vse so že naredili drugi. Kdor želi, še zmerom najde delo. Ne verjamemo. Ne verjamemo. Stavimo.
Kdor stavo zgubi, bo očistil vse dimnike in cestne svetilke v našem mestu. Velja, ja, prav! A pomagati mi morate vsi. Najprej hiše. Krojaček je razdelil gumbe vseh barv in vseh velikosti. Obesili so jih kot obeske nad vrata hiš. Tako so se zdaj hiše imenovale. Hiša pri belem gumbu, hiša pri velikem gumbu, pri rumenem, lesenem. Ljudje so se nasmehnili. Potem je krojaček splezal nad mestne strehe. Stopal je od dima do dima. Prvemu je naredil en vozel, drugemu dva, tretjemu tri. Kako lepo! Urediti moramo še nekatere stvari. Povš, pridi sem. Sem že tu. Ti si zdaj naš policaj. Opozarjal boš avtomobile, da ne bodo divjali skozi mesto. Ja, kar zanesi se name. Kdor me ne bo ubogal, bom zdirjal za njim in ga lepo zapisal v beležnico. Borko, Bine in Breda, na vseh pasjih uticah zamenjajte stare table in obesite nove z napisom Pozor, prijazen pes. Pohitite dela, imate čez glavo in še to. Zgubili ste stavo. Čakajo vas neočiščeni dimniki in svetilke.